Se slišimo? Se slišimo, ja. Mislim, da je ta magisterij Bolonc 2 idealna izobrazba, da lahko prav začne samostojno. Smo imeli pa mi to srečo kot zdravstveni tehniki, da smo imeli 6 mesecev pripravništva. A zdaj ti diplomirani zdravstveniki tega nimajo in jih kar pač poženete. V 6 mesecih si kar nekako lahko osvojil vsa znanja, ki si jih potreboval. Ki si jih potreboval na bilo kakšnem oddelku, v bilo kakšni ustanovi. Tako da si poj lahko začel samostojno delati. Diplomirani zdravstveniki te možnosti nimajo. Ne? Tako da tle, glede tega, tako mislim, ne? Drugač pa ja, imajo znanja. Znanje imajo teoretične, imajo precej praktičnega, premalo. Fakulteta je bazirana na zdravstveno nego, pa morda sekundarno ali pa premalo je bazirana na nujnem medicinskem. Konkretno te bom vprašal ravno iz tega, zdaj si me malo tako izval, v tujini poznamo usmerjen študij za področje nujne medicinske pomoči. Vidiš v bistvu večjo prednost v tem, da imamo splošno bazo, pa potem bolonca, da usmerimo, ker mi imamo vseeno na drugi stopnji imamo študij nujne medicinske pomoči, ne, v Mariboru. Misliš, da je bolj to prava pot ali bi videl v bistvu, da bi ubrali pot kot nekatere druge evropske države, ki so usmerile že v bistvu do diplomca bolj specifično? Mi si največkrat kompliciramo stvari z raznimi MPK pa z nekimi izobraževanji usporednimi. Ne? Tu se sicer vse v redu, dokrat imamo kadra, ampak na dolgi rok Bolonc 2 je to. Ta fakulteta v Mariboru in nujne medicinske pomoči, tudi en kolega recimo obiskuje to fakulteto, ta se bo mogla razširiti na celotno Slovenijo in tu je izobrazba, katera mislim, da bo ustrezna za dobo 10-15 let v nujni medicinski pomoči v celi Sloveniji. In škoda bi bilo, da zdaj se zakompliciramo z nekimi specializacijami, pa ne vem kaj druge, mislim, da to bo čisto uredeno. Čisto uredeno bo ta bolonstvo. Bolonstvo v Mariboru, ampak fajn bi bilo, da prije tudi v Izolo, pa dolgoročno, Ljubljana, Izola, pa celo Slovenijo. Tako da ta kadra... Nam boste nudili podporo, če ga ustvarimo v Izoli? Bomo, sigurno bomo. Jaz verjetno se nam več vpisal, ne? Zdaj, ne vem, jaz naredil Bolonca 2 splošnega, tako da nemam neke želje, ne volje, da bi zdaj spet nadaljeval še na MPA. Tudi mislim, da sem malo prestaran, morda nisem ali pa ja, ampak ne bi nadaljeval. Ne mi reči, da že čakaš penzijo, ja? Še malo imam. Če me zdravje služi še tle 15 let na reševalni in to je to. Ampak Bolonca 2 z NMP-ja sigurno ne. Pa morda mi ga priznajo na dolgi rok, če vse tako nekaj priznajo, lahko tudi meni tega Bolonca, no. Izkušaj imam, ATLS, ITLS, Apple, vse te tečaje delam, imam magisterij druge stopnje, morda mi ga pa res. No, zdaj si ravno omenil moje naslednje podvprašanje ravno glede tega, da postaneš v bistvu dober reševalec, torej od konca enega do diplomca, pa do, kot zdaj se pogovarjamo, suverenega v bistvu reševalca. Danes nekako tudi država postavlja kot pogoje zaključene določene tečaje, ne? Kako vidiš smiselnost tega in ali meniš, da je to dobra odločitev, ki se je sprejela na državnem nivoju? Ja, dobra rešitev je, ampak se ne izpolnjuje. Ne? Ne izpolnjuje se. Če ti narediš te tečaje v redu, če jih ne narediš, je tudi v redu. To bi morali dosledno spoštovati. Pravi, če ti rabiš ITLS, EPLS, ATLS, ali pa bilo kakšen drugi tečaj, in zdravniki, in reševalci, bi mogli te tečaje narediti. In če ne bi naredil, ne bi mogel podaljšati licence in to je to. Ampak mi imamo vse tako malo po domače, pa malo bi, pa ne bi, pa na konci spet bi, pa spet ne bi. Tako da ja, tečaji so super, samo se ne spoštuje se. Nobeden jih ne preverja. Ti lahko delaš, če nemaš nobenih tečajev. Ja. Benjamin, vi ste zaključili do diplomca na Hrvaškem. Ja? Kakšna je situacija v bistvu... Torej, koliko ste vi bili pripravljeni, recimo zdaj smo slišali malo Dominika,
Kakšna je vaša ocena, kako je vaš sistem vas pripravil do poklica reševalca na Hrvaškem? Ja, pa kot ste že omenili, ja sam imal to srečo, če lahko tako rečemo, da sam že na začetku študija vedel da želim delati u nujnoj medicinskoj pomoći, pa sam se nekako usmjeril u tom smjeru, že u času školanja. Obiskovala sam tečaj u zvezi s nujnoj medicinskom pomoći, bil sam demonstrator na VLS-u, žena fakultetu, pa je ta nekako zaposlitev, sama zaposlitev bila nekako preprosta. Ampak če gledamo samo fakultetsko izobraževanje, tu nimamo dovolj znanja o nujnoj medicinskoj pomoći da bi tako začeli delati na nujnoj in da bi bili sigurni in da bi to bilo dobro na koncu. Tako da pri nas se veliko govori o specializaciji medicinskih sester za nujnu medicinsku pomoć. Imamo že narejen postopnik pravila in vse, ampak je tu problem politike, kjer Nacionalni zavod za nujnu medicinsku pomoć želi to izpeljati, ampak ministarstvo in politika ne želi in še vedno čakamo. Ja sam že 2 leta prijavljen na to specializacijo, ampak nič se ne dogaja u tom smeru. Tako da je sve nekako individualno. Če ti želiš, če se daš u to, potem pa si pripravljen, ampak je to nekako samostojno delo. Fakultet te ne pripravi za delo na nujnoj medicinskoj pomoći. Imamo 2 vikenda, en vikend je temeljni postopke oživljanja, drugi vikend su napredni postopke oživljanja in to je vse kaj se dotičaš nujne medicinske pomoći na fakulteti. Pa niste ni imeli niti predmeta nujna medicinska pomoć na dodiplomskem studiju? Ne, jaz ko sam končal, 3 leta poslije je bio izbirni predmet nujna medicinska pomoć, ampak ko sam ja šel na do diplomca, to nismo imeli. Benjamin, kako pa v smislu, v okviru česa pa se bodo izvajale specializacije nujne medicinske pomoči? Kako je to mišljeno znotraj hrvaškega sistema? A bo to v bistvu zbornica, hrvaška komora imela, ali bo v bistvu se specializacija izvajala v okviru fakultet, torej ali bo formaliziran potem ta del? A imate mogoče kakšno informacijo? Na začetku je mišljeno kot da bi specializacija bila u trajanju od enega leta. Bila bi iz 3 dela. En dio je predbolnišnična nujna medicinska pomoć, drugi dio je bolnišnična nujna medicinska pomoć i 3. dio je na fakulteti po 3 ali 4 meseca u svaki dio. Potem pa su to, in to bi bilo prije Ministarstvo zdravstva, oni bi bili nosilci, tako kot imaju zdravniki. Posle su to spremenili in su stavili na ravni magistarskih studija in su trebali biti u Zagrebu, Rijeci, Osijeku in Splitu fakulteti vodilni, im bi trajala 2 leta. Ampak za tu specializaciju u trajanju enega leta su pripravili kompetence in vse kaj bi dobili po završetku te specializacije. Za magisterski studij še nikakvih obvestila kakšni bi bili predmeti, ali kakšne kompetence dodatne bi dobili medicinske sestre po končanju toga studija, tako da še ne vemo nič. Torej je v bistvu področje, ki ga bomo morali še kar malo definirati. Ne? Se tudi pri nas, Dominik, če me ti malo dopolniš, tisti oseba, ki zaključi magisterij iz področja nujne medicinske pomoči, a dejansko dobi sploh kakšne kompetence dodatne v kliničnem okolju. Kolikor jaz vem, to zaenkrat še ni definirano. Ne? Pri nas ni to še splošno sprejeto ali se motim? Ne, ni splošno sprejeto, je pa tako, no. Dolgoročno bo, ja. Zdaj, če se dela SUC-e pa urgentne centre, recimo na sateliti, kot je ena Ilirska Bistrica, ja, ena ekipa bo verjetno zdravnikom, ta druga pa bo ta magister urgence, ja, ta verjetno bo v te druge ekipe, ne, na dolgi rok, ne, in se bo tle izobraževanje končalo in ta bo res lahko samostojno delo.
Zaenkrat pa ni še, ne, to je vse tako nekje v zraku, ti magisteri so vse tako bolj tako. Vse tudi, kjer se ti ne pozna, niti preplač, niti neč nemaš od tega magisterja, ampak no. Je pa kaj tako, se kaj pogovarja, katere pa bi to kompetence potem prevzel magister urgentne medicine? Pa dobro, se tudi že zdaj diplomiran zdravstvenik je že določene kompetence prevzel, tako da lahko samostojno dela, že naprej, ker smo prej tehniki, ki ne vem, nisem imel niti nobenih kompetenc, zdaj lahko, ne vem, daš kisik, do nekaj uporabljaš, ne, lahko vodiš reanimacijo, uporabljaš adrenalin, mislim, ja, določena zdravila, lahko uporabljaš kompetenca magistra, kot mi je razlagal zdaj kolega Racej, ki tu dela v Maribori, pa se še malo poveča, no. Uh-huh. Ja, na dolgi rok bo samo tle bo rabo čas. Si tudi pri zdravniki, se oni imajo iste probleme, zdaj družinski zdravnik, zdaj prihaja urgentni zdravnik. Tako da ta urgenca se je spreminjala, ampak spreminja se maksimalno, se spreminja v zadnjih petih letih. Ne? V zadnjih petih letih je ta urgenca doživela bolj. Tako da, pravim, na eni strani bodo zdravniki, recimo v prvi ekipi, na drugi pa ta magister, magister urgence. Ne? Če bodo dve ekipe, ne, recimo na sploh v socih. Vsaj tako si jaz predstavljam. To bile pa mišljenje urgente zdravnike bolj za urgentne bolnišnice, ampak zdaj so pa... Ja, za urgentne centre, nekako je bilo mišljeno, ne? Tako. Ja, ja. Obema vprašanje pa najprej bom jaz Benjaminu zdaj dal besedo. Kakšne prednosti dela v reševalni službi vidita v primerjavi z recimo nekaterimi drugimi področji zdravstvene nege? Vemo, da tudi med študenti, med mladimi je ta interes do urgence, predvsem torej, bom rekel, moškega dela. Ta del je precej tako zanimiv, adrenalinski, lahko malo v bistvu izpostavita, kaj so to v bistvu prednosti, če delaš na področju nujne medicinske pomoči v primerjavi z ostalimi oddelki. Kje vidite prednosti tega, pa tudi slabosti, seveda? Moram biti iskren in povedati, da na drugih področjih nimam preveč izkušnje. Mm-hmm. Med študijem sem šel skozi bolnišnične oddelke in med študijem delal v domu upokojencev. Menim, da je to nekako individualno. Le znajti se moraš v nujni medicinski pomoči in takih situacijah. Mogoče ono, kar je zame prednost, komu drugomu je pomenkivost, ampak nekako nasplošno se mi zdi, da je primarna prednost ta, da nimaš velikega števila pacijentov krati, ponavadi je to en pacijent na eno intervencijo in imaš čas posvetiti mu se. Seveda se zgodi, da imamo veliko pacijentov v čakalnici, ampak triažnim sistemom opet obravnavamo enega za drugim. Medtem, ko je na oddelkih oziroma domovih za starejše, veliko pacijentov in veliko bolnišnih posteljah na eno medicinsko sestro, tako da menim, da je to vsekakor prednost. Prednost za me je definitivno adrenalin, delo na terenu, improvizirano delo, delo v majhni ekipi, s katero se čez nekaj časa zelo povežeš. Prav tako te to vsakodnevno delo v takih razmerah in stresnih situacijah nauči, da se ne nerviraš zaradi nepomembnih stvari v življenju, pa na koncu ti se zdi, da je večina toga v življenju res nepomembna, pa je to mogoče še ena med prednostima in ono, kaj je res prednost, da se veliko, veliko naučiš obravnavati pacijenta, da se siguran u sebe, u svoje znanje in mislim da je to velika prednost. Uhum. Dominik, bi ti kaj dodal tako iz našega kulturnega okolja? Pa ne, niti ne. Zdaj kolega pravi, da on je še mlajši, da ne je dosti bil posud. Jaz sem imel to srečo, da sem bil pa v bistvu že skoraj posud. Ne? Srednjo zdravstveno sem delal v Pirani, visoko sem delal v Izoli. Ne? Tako da sem videl že vse bolnice, primarni, sekundarni nivo na obali. Z dijaki recimo srednje šole sem bil na kliničnih vajah po Gorici, po Idriji. A začel sem pa delati kot pripravnik v klinični centri na intenzivni terapiji. Uh-huh. Imam srečo, res imam srečo, da sem videl skoraj vsa delovna mesta. No. Zdaj najtežje delovno mesto, se prav, čeprav tu ne je malo pošteno,
različnih življenjskih dobah smo na različnih delovnih okoljih. Zdaj, če si pri 20-ih, ne vem, intenzivni, ne? Ker recimo, če se malo pohecamo, me je vratarka lovila ven, da kam grem spoh, ob 7. uri zvečer, ki sem šel nočno, ne? Sem tako mlad, da se ne predstavlja, da grem delati intenzivno, ne? A pa zdaj, 40-ih drugače razmišljaš, ne? Je pa definitivno intenziva bila nekako za me najtežje delovno mesto. Ne? Na reševalni sem se pa našel. Ne? Tle bi jaz rekel tako, da tu je za me sanjska služba. Za me, osebno. Zakaj? Tle je zelo lepo terensko delo. Terensko delo, tle narediš 2-3 izole, pa je dan že mimo. V intenzivi na 15 minut miriš vitalne parametre, ti veš vsako minuto, kdaj gre nekaj mimo. Ne? Te pa je, te imaš ogromno terenskega dela, pa imaš vse skupine, od novorojenčka do starostnika in to je za me zakon, nikoli ni monotono. Vse vidiš, ne? Najtežje dela za otroci, recimo, če jih moraš spremljati, ampak ja, delo je zanimivo. Nasploh zaradi tega, ki obravnavaš vse skupine. Zdaj si predstavljaj, če si v porodnišnici, boš imel na porodnice, če si na psihiatriji, boš imel psihiatri, če na dome, boš imel gerontologijo, ne? Ampak na otroškem oddelku boš imel, ali pa kot si jaz delal na KV oddelku, boš imel pač po operacijah srca in ožilja, tako da tle je super, ki obravnavaš vse starostne skupine in tudi delo je zelo, zelo razvijano. Je pa po drugi strani tako, no, da zdaj vse one aparate, pa vso tehnologijo, ki smo imeli v intenzivni, ne vem, leta 97, ne? Polje čez 15 leta, pa komaj zdaj prehaja na reševalno. Ne? Zdaj je zelo tehnologijo, ki smo tam začeli, ne? Zdaj se srečava tlenje po tukih letih. Se pravi, reševalna se je razvila relativno pozno, ali pa zdaj se razvija. Zdaj v tem času se reševalna maksimalno. Ja, res je, v zadnjih letih je narejen kar en velik napredek, velik premik v bistvu na področju nujne medicinske pomoči, govorimo o prehospitalnem delu. Ne? Ker nekaj let nazaj v bistvu je še bilo večinoma naloži in pripelji. Ne? Zdaj so vedno več dejansko intervencij izvaja tudi na samem terenu. Ja? Je pa verjetno odvisno od tega, kakšen ti po sebe si, če imaš rad neko rutino, je potem urgenca ne ta prava izbira, tako bomo rekli. Ne. Če pa imaš rad v bistvu razgibanost dela, potem se tukaj človek zelo hitro najde. Ne. Odvisno, ali imaš rad ustaljenost, monotonijo, ali imaš v bistvu raje razgibanost dela. Se strinjate nekako, ja? Ja, se strinjamo. Oba poznata, ker smo sosedje, govorimo o državah Hrvaška, Slovenija, vidite, kakšne poglavitne razlike v organizaciji sistema, koliko smo si primerljivi, kakšen komentar glede tega, glede na to, da prihajate iz različnih okolij. Dobro, jaz sem nekaj sodeloval na Intereh, tle recimo z Belim, doktorem pa doktor Vinškovo tudi, tako da malo mi je znano, no, hod dosti spet, ne. Tako, ker se srečavamo na meji, ker se predajamo pacijente, malo primerjavo lahko podam, ne vem, med našo urgenco pa njihovo, ja. Pa tudi, kot sem bral, s kolega sem se enkrat slišal tudi, v bistvu oni imajo ločeno družinsko pa urgentno medicino. Ne? Pri nas tle tega se ne še speljalo. Ne? Ne moremo reči, da družinska ne more delati urgenco. Družinski zdravniki so puno potem tudi boljši diagnostiki kot urgentni z leti delovne dobe pa z izkušnjami, ampak prije več je. Ne? In mi smo premalo vlagali nasploh v izobraževanje in zdravnikov in medicinskih sester, tako da se nam je to maščevalo zdaj 10 let. Zdaj nemamo na eni strani niti zdravnikov, ne? Na drugi strani pa vse medicinske sestre so prišli na periferijo, pa so bolnišnice prazne. Glede Hrvaške, mislim, da so za nami, glede vsega, to je tako, da se malo pohvalimo, zdaj ne vem, kako bo rekel kolega Benjamin,
Ko sem videl, recimo, isto standard, mi so ga imeli že zdavnaj sprejetega, pa ker sem sodeloval z njimi na reki Sorove, nikoma je sprejeli, zdaj ne vem, če razploč, če imajo, mislim, da pa. Tako da tudi po opremi reševalnih vozil, mislim, da so malo za nami, no. Kuhane, par let, ne. Ampak drugače pa dobro sodelujemo. Zdaj pa tu čezmejno sodelovanje, ne vem, mi nikoli verjetno ne bomo mogli peljati v reko v bolnico, tako ki naši ljudi so navajeni, da naši ljudi zelo radi šimfajo po domače povedano to naše zdravstvo, ampak ne bi po drugi strani želeli iti na Hrvaško. Ne? Potem bi želeli iti v Avstrijo pa Italijo, tako da se mi zdi, da mi smo bili tako neki patrioti, pa ćemo biti doma. Tako da, imamo... Bistrica vedno bila zelo vezana na reko včasih, ne? Včasih, ampak po 91 letih. Mislim, da so se stvari zelo spremenile. Spremenile, ja, ja. Včasih smo imeli najbližje bolnice v reki, ampak ne sem še jaz delal. So mi pa kolegi povedali, ki so delali pred mano, 40 km imamo do reke, do Izole pa 70. Ne? Mi smo v reke 15 minutah, ali pa še prej 15, avtoceste od Jošan do reke. Ne? Glej, jaz sem po stari cesti enkrat iz reke do Ilirske Bistrice, ker veš, da moji stari starši so živeli tam, prišel v 21 minutah za avto. Ja. Okay. Iz avtoceste takrat. Ja. Ne, v bistvu je bila ta gravitacija, dejansko tudi večina zdravnikov je takrat ali prihajala iz reke ali se izobrazila na medicinski fakulteti v reke. Ja, večina jih je tudi še zdaj, no. Tako da ja, veliko, večina ima fakultet. Mi smo tle zamedili vse, jaz mislim, no, pri zdravniki, da so zamedili 100 medicinsko fakulteto v Mariboru, vsaj je nekaj. In tudi te naše visoke šule so se res definitivno prekrasno odpirale, ne. Malo, premalo kadra, ne. Imajo pa reka, mislim, Hrvaška še vedno, če se ne motim, zdaj pa po tu kolega povedal Benjamin, voznika v reševanju. Pri nas je bilo pa to zelo zanimivo, ne, ker sem rešil jaz tehnik, če sem želel biti profesionalni voznik, ne, sem mogel una leta narediti spit za kamion. Pa sem mogel narediti spit za kamion in da smo bili profesionalni vozniki, da smo poleg svega dela lahko upravljali delo tehnika. Zelo zanimivo, to je trajalo zelo malo čas, ampak je. Zdaj ne, Hrvaška mislim, da ima še vedno voznika. Samo Dominik, ko delaš kot reševalec, ti imaš še vedno za opraviti test vožnje? Ja, zdaj imamo pa varno vožnje. Ne? Varno vožnje, ja. Zdaj najmanjša izobrazba na reševalni je tehnik z MPK-jem, pa ja. Varno vožnje. Ne? Ja, na Vransko in je obnavljati, zdaj ne vem, mogu vprašati, mislim, da je na 2 leti, no. Če se ne mojte na 2 leti, da ali napit, no, mislim, da 2, no. Da opravljaš varno vožnje. Tako da oni C kategorija je šla stran, čeprav zdaj, ko so ti rešilci zmeraj večje, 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 ne? Zdaj ne vem, koliko je dovoljeno, ne, 3, 3,5 tone, če se ti kaj bolj razumeš te kategorije, morda bodo s časom tudi reševalci spet morali nazaj delati, spet za kaj. Ja. Tu so te potujoče bolnice, so zmeraj večje, tako da ja. Res je, ja. Benjamin, replika. Ja, jaz bi hotel povedati, da je Slovenija nekaj leta prej nas. Strinjam se s tem, ako govorimo o Republiki Hrvaškoj, ampak ko govorimo o Republiki Istri, to pa ni res. Res je da smo mi u Istri puno ispred ostatka Hrvatske. Zakaj je to tako? Zato kaj imamo doktoricu Gordanu Antić, ki je res za nujna medicinska pomoć profesionalka. Mi u našim, naša vozila nabavljamo iz Maribora, tako da imamo nove Volkswagene i nove Craftere, ovaj, koji su opremljeni full, imamo prijenosne ultrazvuke, radimo intubaciju potpomognutu zdravilima, RSI-e, imamo prijenosne transportne ventilatore, LifePak 15, tako da kaj se tiče opreme, kaj se tiče vozila, kaj se tiče edukacija, vsi delavci ki delaju u Istarskoj nujnoj medicinskoj pomoći imaju končan ALS, BLS, EPALS, i Focus Wind ultrazvuk.
Tako da, kaj se tiče Istre, definitivno se ne strinjam s tem, ali kaj se tiče ostatka Hrvaške, res ima puno tu dela za delati še naprej. Kaj je velika razlika, to kaj je kolega Dominik omenil, da smo mi ločeni, da je Zavod za nujno medicinsko pomoč ločen od zdravstvenih domov. Torej, delamo sami, imamo svojo upravo, imamo svojo ravnateljico in smo ločeni od vseh in po meni je to boljše, ker prej, ko smo bili sa zdravstvenim domom, mi smo vedno bili stran, bili smo taksi služba, vse kaj so družinski zdravniki menili da rabi ići u bolnišnico, ali je bilo nujno, ali nije bilo nujno, mi smo to prevozili in sad to ni tako. Osebno ko usporedim Istru in Sloveniju, osebno ne vidim velikih razlik. Veliko sodelujemo sa slovensko nujno medicinsko pomoć na kongresih, projektih, skupnih vajah. Nekako menim osebno da se soočamo s enakimi težavami, pomanjkanje helikopterske nujne medicinske pomoči, pomanjkanje kompetenc medicinskih sester, po meni su to nekatere pomembnejšne pomanjkivosti. Skupno nam je veliko ulaganje u izobraževanje in želja da sistem razume da je nujna medicinska pomoć zelo pomembna u verigi reševanja življenj. Osebno menim da obstaju nekakšne določene razlike u samoj organizaciji ekip in dela. Mislim da je u Sloveniji već ekip brez zdravnikov. Pri nas pa je najveći ekip sestavljeno od zdravnikov, medicinskih sester in voznikov ki nisu zdravstveni delavci, nego su samo vozniki. Rabe imat kategoriju C, to kaj ste omenuli 3000 tona, to pri nas je tako in rabe imat tu C kategoriju da bi mogli delati na nujnoj pomoći. Pri nas, enako tako, nimamo možnosti da zdravnik pride na krajne sreće za autom čega rabimo. Mislim da u Sloveniji obstaja neki takav model, ali nisam siguran. Če delamo u T2 timu, kjer sta samo voznik in medicinska sestra, imamo možnost delati s pacijentom seveda samo kaj u naših kompetencah. Če imamo življenjsko ogroženega pacijenta, rabimo poklicati zdravnika in aplicirati terapiju po njegovim navodilima, ali če nekateri pacijent ni življenjsko ogrožen, pa ga lahko peljamo takoj u bolnišnicu, ali ga transportiramo u ambulanto, kjer ga pregleda zdravnik iz druge ekipe in ga na to odpusti domov, ali na puti u bolnišnicu. Benjamin, Hrvaška u bistvu je imela tega urgentnega zdravnika in specializaciju iz urgence, ne? Vmes je prišlo do reorganizacije ali je nekako sistem ostal enak, kot je bil? Ja, mi še imamo specializacije za zdravnike iz nujne medicine. Pri nas je zdaj 6 zdravnikov na specializaciji. Imaju še eno leto, pa potem se bodo, oni su zdaj u bolnišnici. Na urgenci in tamo delaju specializacijo. Potem, ko končaju bodo vrnili nazaj na predbolnišničnu nujnu pomoć, pa bomo videli kako bo to šlo. Čisto vprašanje, tako kaj mene zanima, razmišljate pa mogoče o ukinitvi profila voznika, tako kot smo mi ukinili, in da greste v bistvu na model, kot ga imamo mi, da je nekako zdravstveni tehnik diplomiran plus zdravnik in da imamo torej to nekako rdečo nit? Ja, veliko se govori o tem. Već nekoliko puta smo poskusili to narediti in so bili natječaji za delo za medicinskog tehničara voznika, ampak se noben ni prijavu. Osebno, prvi, jaz ne bi delo tako, ne bi bio in voznik in tehničar, ker prvo nisam dovolj siguran u vožnju da bi imao tu odgovornost, da sam odgovoren za tim in da ja speljam in pacijenta in tim, to bi mi bilo prestresno.
In drugo, mi je bolj všeč, da sem odizal s pacijentom in da delam delo medicinskog tehničara. Tako da pri nas nimamo ljudmi, ki so zainteresirani za to delo. Ampak pri nas se zdaj govori, da bomo napravili nekakšne edukacije za voznike, da imajo bolj teorijsko praktičnega znanja iz nujne medicinske pomoči. Zdaj so končali osnovni ITLS tečaj in BLS tečaj, pa onda gremo po toj poti, da voznike še naučimo, pa da bodo bolj korisni v samej praksi. Ok. Zdaj tako eno vprašanje vezano na aktualno situacijo, ja, vezano na pandemijo. Reševalci ste tudi drugače, ste v bistvu na neki prvi bojni liniji, ne? In zdaj mene zanima, kako je na vas predvsem vplivala ta celotna situacija v prvem valu in s katerimi težavami ste se srečevali predvsem takrat, vezano na pandemijo COVID. Kakšne so bile vaše izkušnje? Benjamin, lahko vi štartate? Evo, spomnim se pred dvema letima, ko je do nas prišla epidemija, ko so se začeli pojavljivati prvi primeri na Hrvaškem. Enostavno nismo vedeli kaj pričakovati. Način kako smo se navadili delati do tad je kar izginil in morali smo se prilagajati nekaterim novim protokolom, ki su se res preminjali iz dneva u dan. Vsak dan smo dobivali nove informacije in svi smo precej bili izgubljeni u svem tem. Nasprotnika nismo vidjeli in to je bil problem in razlog za skrb. Tudi organizacija dela se je morala spremeniti, zato smo prešli na izmene ki su trajale 24 ur, med tem ko običajno delamo 12 ali 16 ur. Kar je bil še velik problem za nas, pa menim tudi za ostale kolege, je vsa zaščitna oprema ki smo je morali imeti pri intervencijah. Razum težav pri delu s pacijenti gre in za to, ko recimo imamo nujni klic prve stopnje oziroma rdeči kod, morate iti ven na teren u eni minuti, kar u tem primjeru ni bilo tako, zato smo ugotavljali različne načine kako to doseći, vadili hitro oblačenje, snovali metode za hitro oblačenje, na koncu smo posneli tudi video o tem kako u eni minuti obleći zaštitnu opremu. Tako da smo lahko vadili da to res bude u taj eni minuti. Kaj je zanimljivo? Zanimljivo je to da sam bil u ekipi ki je oživjela prvog pozitivnog pacijenta s COVID-om na Hrvaškem. Po tem oživljenju smo končali u karanteni ki je trajala 16 dni in to je bila izjemno zanimljiva zgodba. Z oživljenje smo končali ob 4 uri zjutraj in potem smo čakali do ene ure na igrišču ob školi, kjer je bil ta prostor za tisto dekontaminacijo in čakali smo na navodila, kaj se sploh bo zgodilo z nami. Problem je bil da je zunaj bilo mrzlo in smo ustopili u hišo ki je bila ogrevana na drva. Očala su nam se zameglila in smo se odločili da ih odstranimo u trenutku ko smo vidjeli da pacijent ne diha in da nima pulza. Zato smo končali u karanteni, odpeljali su nas igrišća u pulu, kjer je bila cijela ekipa u enem stanovanju in čakali smo kaj se bo z nami zgodilo, pacijent je bil pozitiven, čakali smo tudi da mi začutimo kakšne simptome, hrano su nam puščali pred vrati, policija je bila povsod okoli nas, valjda da ne pobegnemo, ne vem. In moram priznat da takrat nam ni bilo useno in smo bili zaskrbljeni in mi in naše družine. Še bolj nas je skrbelo to da su sudelovci morali delati nad ure, ker nas nije bilo. Mislili smo da bo cijela pandemija minila do takrat ko se mi vrnemo nazaj na delo, a mi zdaj sedimo in čakamo. Ampak smo se zelo zmotili. Dve leti kasneje nas ni toliko strah, ampak moram priznati da smo zelo utrujeni in ščepani. Veliko je što je bilo COVID nestabilnih pacijentov. Ena takšna intervencija traja već ur, a moramo praviti druge nujne pacijente. To je zelo naporno, ampak vendar smo še tu, še vedno se borimo, pa bomo videli.
Ja, časi so še vedno zelo nestanovitni. Kaj ste mogoče, Benjamin, čisto da vprašam, povečali število ekip, kjer je prisoten zdravnik ali kljub v bistvu epidemiji ostajate na istem številu? Ostajamo na istem številu, ker nimamo dovolj delavcev, da delamo redno na službo, delamo nad ure in enostavno nimamo kega, da bi delal v dodatnih timovima. Dominik, tvoje izkušnje, mislim, vaše izkušnje z predvsem prvim valom, kako je bilo sploh organizirati se in nekako uskladiti delo pod novimi okoliščinami, s katerimi smo se morali praktično čez noč v bistvu srečati? Ja, zanimivo. Jaz bi samo na to temo, na prejšnjo temo bi se opravičil kolegi, da so slabše opremljeno, zgleda, da pula je pa morda zelo boljše, tako da ja, da končamo to temo. Zdaj, glede COVID-a, tle je imela kar precejšnjo vlogo dr. Štenberger pri nas, da je organizirala celotno COVID ambulanto in da je tu laufalo in kontejner in vse drugo, pa tudi vodja recimo in pa vsi drugi. Zdaj, kaj reči, na začetku je bilo težko, zelo težko, ne? Nobeden je imel pojma od virusa, sploh kaj je virus, kaj vedeli smo nekako, kako to deluje, ampak kaj več pa spet ne. Ne? Zdaj, vsak je bo rekel, ja pa sej ni to tako. Na začetku je bilo težko, ne bilo cepljenja, bilo je težko, saj ta prvi val, mesto je bilo prazno, si prišel delati, vse je bilo prazno, nikjer ne je bilo nobenega. Ne? Nekjer ne bilo nobenega, ne vem, dobiš zadolžitev, da spremljaš pacijenta v Ljubljano, ne? COVID-nega, onih par metrih kubičnega zraka, ki ga imaš v rešilci, si z njem eno uro in pol, ne? S pozitivnim. Ne? Imaš skafander, imaš masko, imaš vse, ampak ne ti enostavno, ker prideš recimo domu, pa razkužiš avto, pa ne vem, končaš šiht, pa reš domu, doma pa te čaka, ne vem, eno leto star fantek, vetrok, ne? Pa razmišljaš, pa sem se prav zaščitil, pa se nisem prav zaščitil, pa lahko bi še tu naredil, pa lahko bi še ono, pa kaj če to mali zdaj zboli, ne? Pa kako bo, pa kaj bo, pa ne bi jaz reči v avti spal, ne? Ne so stvari tako enostavne, ko izgledam. Ne, absolutno je to imelo učinek tudi na tvojo okolico, na tvoje bližnje, na tvojo družino, ne? Mislim, da so reševalci kot prva bojna linija imeli na začetku velike stiske. In psiholoških stiskah, tako kot je Benjamin isto lepo prej izpostavil, da so čakali zunaj in da sami niso vedeli, kaj bodo zdaj z njimi naredili. Ne? Sam potek pa izobraževanja, tako kako ste uspeli Dominik organizirati, ker tu pa vendar smo potrebovali neka dodatna znanja, obenem pa še vedno zagotavljati ustrezno oskrbo kritično bolnega pacijenta, s katerim se veliko krat srečujemo. Ne? Ja, je kar znanstvena fantastika, se da ta skafander gore, pa gore ga še nekako daš, ne, zdaj ga odstraniti, čisto, umazano, je pa kar, ne, je pa kar. Tako da ja, to smo kar nekaj vadili, no. Tako da je bo zanimivo, ja, pa kot je prej kolega, recimo Benjamin povedal, te intervencije, ne, zdaj ne prašaš več, ali je, kako je pospali, je slabo, ali diha, ali ne diha, če se malo recimo prvo vprašanje, kaj ima COVID, ne. Ja. Jaz sem imel to srečo, da nisem nikoli zbolel, ne? Po drugi strani pa me je spremljala čist neka, ne vem, vsaka, ki sem v bistvu spremljal, bil pozitiva, ne? Tako da se prav sebe čudim, da nisem nikoli zbolel, sem bil pa verjetno največkrat brisan reševalc takrat na. Res, ne vem, spremljam pacienta v Ljubljano, mu naredimo dva brisa, hitro negativen, ob 9. začer me kličejo, ja, pacijent je bil pa pozitiven. Pa grem samo pomagati kolegi v dom, premestiti, je spet pozitiven. Tako so me prisali, ne vem, 6-krat na teden, ne, ki se sem prisali, pa ta drugi, ne, ta dog test, in teh paličk sem imel že res puno glavo. Malo nisem res nikoli zbolel, tako da sem imel posrečo. Je bilo pa zanimivo posoje. Držimo pesti še naprej, ne, da ostane tako, Dominik, jel? Stane, sigurno. Mislim, da ostaneš negativen, ja. Dobro. Zadnje vprašanje, ker počasi se nam tudi čas izteka, tako da bi vas prosil v bistvu za malo mogoče bolj koncizne odgovore,
In sicer ravno na to temo, kot je tudi Janja vas predstavila, oba sta zaključila magisterij pri nas, torej Benjamin nadaljuje tudi pot na doktorskem študiju. In malo, da zaključimo vprašanje ravno vezano z potrebo po izobraževanju izvrst zdravstvene nege. Torej, oba sta svoje formalno izobraževanje nadaljevala tudi na podiplomskem študiju. Koliko se vam zdi pomembno, da v stroki zdravstvene nege nadgrajujemo svoje znanje, predvsem na področju raziskovanja? Benjamin, lahko vi štarte. Može. Menim, da je zelo pomembno. Če hočemo postati profesija v polnem pomenu besede, potem moramo iti po tej poti. Moramo imeti visoko izobražene medicinske sestre. Še pomembnejše je, da to izobraževanje ni konec in da to ne počnemo zaradi titula, kot da to znanje prenesemo v prakso, da raziskujemo in rezultate prenesemo v prakso. Izobraževanje medicinskih sester, recimo na Hrvaškem, žal še vedno ni cenjeno. Na nama je pa, da pokažemo, da je izjemno pomembno. Zdravstveno nego lahko prinesemo napredek, tega res ne bodo za počeli ni zdravniki, ni kot drugi, kar je normalno, ali mi moramo. Mislim, da je baš ta pandemija COVID-a prelomnica, v kateri su vsi videli kako pomembno člen su medicinske sestre u toj verigi i zdaj na nama da to iskoristimo. Ono kaj... Pri meni se nič nije spremenilo kad sam končao magisterij, kaj se tiče, ne vem, materijalnih dobara, plaća, ali kaj god, ampak se spremenilo to da ja imam veću širinu razmišljanja, da drugače gledam na pacijente, da gledam na samo delo drugače in spremenio se nekako odnos zdravnikov zraven mene, in vidim da me res više spoštujeju in da više cene moje mnenje in mislim da se res moramo postaviti kod profesija koja je autonomna, koja ima svoje znanje i koja puno može. Dominik? Ja vidim da je že skoraj 8 ura smo se s kolegom malo razpričala preveč, ne? To je prav, ne. To povedi, mislim, da so tudi drugi uživali, se jim bomo dali možnost vprašanja in besedi. Ja, jaz sem nasploh diplomsko nalogo, pa tudi magistrsko vsaj po svetu temu, kar me veseli. No? Uh-huh. Jaz sem čebelar, za diplomo imam, ne vem, čebeljih držin 25 panjo, to je že delo največ hobi in sem pravo te, kako delujejo medene obloge na kronično rano, recimo pred. Tako, ja. Pisal, ja. Zdaj magistrsko sem pa tudi pisal, izobraževanje med reševalci, mislim, tu bomo tudi zdaj objavili, pa izdelal sem še to mrežo, malo sem vključil te stvari, no je tako da nekaj koristnega tudi, no. Sem vsega tera potrebno ven, tako da tu mi je bilo čisto rede, ja. Meniš, da bi veljalo, imaš, to je zdaj vprašam, pa bom potem dal vprašanje, v bistvu tudi občinstvu. Meniš, da ta pridobljena znanja bi veljalo zdaj, ker vemo nekako, da stroka brez kliničnega raziskovanja ne bo šla naprej. Meniš, da bomo znali v bistvu zdaj magistri zdravstvene nege, ki prihajajo tudi vključiti to raziskovanje v svoje vsakdanje delo, ker če ne bomo raziskovali v kliniki, težko, da bo stroka napredovala, ne? Ti konkretno si recimo delal dve raziskavi, ki sta zelo uporabni, ne? Tako na dodiplomcu kot na podiplomcu. Ne? Na podiplomcu smo pač delali uporabnost e-izobraževanja. Ne? Vidiš, da je želja nekakor med magistranti, da bi potem ta znanja, ki jih pridobijo, predvsem iz področja raziskovanja upeljevali v svoj vsakdanje delo? Po pravici povedano, če delajo na fakulteti, ja. Če gredo v klinično okolje, mislim, da se kmalo zgibijo. Tudi ta magisteri malo rataš tako pasiven in hudo malo delaš. Ne. Za neko raziskovanje bi mogel ta magisterij, ki končaš, bilo kakšen, se zaposliti na fakulteti, da bi nekaj več delal. Vsaj v mojem primeru je. Zdaj,
Ne delam hudo 20 več nič, ne glede raziskovanje, nič, tako da ne, padeš ven. Dobesedno padeš ven, na fakulteti pa morda bi ja, lahko delo ti smer še kaj. Pa vidiš kako možnost, da bi ohranili to, da ne padete ven? Ne, težko. Benjamin, isto vprašanje vam. Jaz bom rekel, da na nujne medicinske pomoči je zelo težko motivirati sodelavce na nekakšen dodatni rad, na nekakšne dodatne edukacije in slično. Jaz, ko sem začel delati, nakon enega leta sem postal inštruktor in je bilo veliko težavo, kaj bo on meni, on je premlad, on je tek prišel delati, kaj bo on meni govorio, jaz delam 30 let in tako. In dan za dan delal sem, educirao, potem dolazim na nujno pomočno delo, ko nisam delao, na svoje slobodne dneve, educirao se s njima, poskuši se, ne vem, nekako približiti njima, načinu razmišljanja na sve. Zdaj pa pet leta nakon toga, oni mene uprašaju kdaj bomo delali BLS, kdaj bomo delali ITLS, dejmo se educirati. Tako da to je res veliko delo, ampak rabimo biti ustrajni in moramo vedeti da ne razmišljaju vsi kako mi razmišljamo in da većina sodelavca dođe, želi odraditi svoje delo, ići doma i to je to. In to je u redu. Ampak moramo puno truda uložiti da motiviramo njih in da oni res vide da je to pomembno in da im to koristi u praksi. Ena sodelovka mi je rekla, ker me kličaju Benjo na delu, joj Benjo, učeri sam mela intervencijo, ti si mi pred, ne vem, 3 dni pokazao kako se dela sinkronizirana kardioverzija, mi smo imeli, ja sam je prvič u življenju delala in sam bila full srećna i full vesela ker sam znala kaj delam, jer sam imela zdravnicu ki dela 3 dana s menom. In kojim pokažeš da to res je, da mogu to uporabiti u praksi, onda se bolj su motivirani za nekaj delati. Jaz bom zdaj, ker vas tako v četu imamo nekaj vprašanj in bom ker v bistvu prebral par vprašanj. Sabina Lenarčič sprašuje Benjamina. V Sloveniji je dobra pokritost AED-a in tudi osvešanje prebivalstva. Kako je s tem na Hrvaškem? Ja, to je zelo zanimivo vprašanje, ker pri Rdečem križu delam z edukacijom za AED in se ukvarjam s tem, da imamo čim več AED-a. Za usporedbu, zadnje informacije koje imam je da na području mesta Kopar imate 54 AED naprav, če se ne motim. Za usporedbo, isto područje u Bujština, kaj po meni Buje, Umag in Novigrad, smo imeli pred eno leto 4 AED uređaja in smo sad leto nazaj delali edukacije, zdaj imamo 9 napravo. To je tako isto zelo duga put da ljudi shvate koliko je pomemban AED uređaj. In upamo da bomo imali čim več, ampak tu ste res puno bolje nego mi. Še eno vprašanje za vas, Benjamin. Ali je študirati v Sloveniji za vas bil izziv in kako to, da ste se odločili za to? Ja, to je še vedno izziv. Ker res imam, se skrbim zelo za tu slovenščino in mi je res neprijatno priča slovensko, ker... Zelo dobro ste in imate kaj se sramovati, ja? Ja, in to mi je najveći izziv. Ono kaj mi je bilo, za kaj sam sploh se odločil za to, zato kad mi je prišla sodelovka Carmen, ki je glavna sestra u zdravstvenom domu u Umagu i me uprašala kaj gremo na magisteriju Izolo, ja sam je uprašao ma kakšna Izola, kaj tebi, ne vem slovenčino, ne grem nigdje, nisam hotel ni it na magisteriji, hotel sam prvo delat u praksi pa potem nakon 5 leta ići na magisteriji, ona je rekla ma no doj, gremo, pa probaj, pa če ne gre, lako odustaneš.
sem prišel in res ono, kaj me presenetilo, je to ta odnos profesorjev do študentov. Ako usporedim recimo Zagreb in Izolo, v Zagrebu do profesora prideš preko 4 tajnice, ga hvataš po operacijskim salama da ti da potpis u indeks, a u Izoli to ni tako in to mi je zelo, zelo všeč. Ampak je, res je izziv. Drugačen je sistem in res je vse drugače, pa je izziv, ja. To je vam ni žal? Ne, nikako. Dobro. Zdaj odpiram še ostalim, če bi kdo rad vprašal kar direktno, ali lahko tudi vpišete tako v chat room. Je mogoče še strani naših poslušalcev kakšno vprašanje za naše goste današnje, naša gosta današnja? Igor, mi lepo vas pozdravljamo iz fakultete. Dobro. Imajo študenti nekaj vprašanj. Najprej čestitke Benjamin in Dominik, bravo. Hvala. Mi vam boste čestitali kot moderator. Igor, jaz nimam besed, kako si dobro vodil. Bomo prav zaploskali, zaploskali. Evo vprašanje. Ja, izvolite. Mogoče Dominik, kamar v Sloveniji. Kje bi se zaposlili, če ne bi prvo takoj se zaposlili na reševanje, pa bi hotel tam delati? Pa ne bi bilo placa tam se zaposliti, ne vem, se bi prvo na intenzivni mogoče zaposlili, ali kje je tako urgenca? Za odskočno desko na... Ok. Jaz sem se zaposlil na intenzivi kot prva služba. Tako da sem delal tudi na intenzivi 2 leta, to sem pa zdaj prepovedal. In potem sem prišel na urgenco. Delal sem v intenzivi v Ljubljani, zato ki drugje ne bilo nega delovnega mesta. In čim sem poslal prošnje v klinični center, zdaj malo šovinistično, ampak takrat, če si bil moški, pa si končal vojaški rok, so te takoj zaposlili. Se pravi, to je malo šovinistično. Žensk pa ne so teli, ki so razmišljali vsi, da bodo šli vse na porodniško. Tako da prva zaposlitev mi je bila na intenzivni. Se pa ne sem našel, morda sem bil premlad za v intenzivo, ne mi je bilo slabo, čeprav je bilo pa delo zelo, zelo, zelo zahtevno v CITKV. Tako da sem prav zaživel na reševalni. Je bilo pa tukaj dan pa noč, tam s vsemi aparaturami sem prišel sem, ki ne je bilo niti ambuje v določenih avtih. Zdaj si pa tu predstavljate, tam imamo vse intubirane pacijente, vse aparature, vse do centralne terapije se lahko meril, vsi so na kanalnih, vsi so na centralnih kanalih, prejš na reševalno, ki ni bilo nič. Zdaj po 15-ih, ne, mislim po 25-ih letih, zdaj je reševalna primerljiva si intenzivo, zdaj glede aparatu. Tako da ne bi v intenzivi delal. Verjetno bi še... Intenziva napredovala. A veš, tako da spet novih stvari bi imel v intenzivi, ne skrbi. Mislim, da več kot toliko spet ne. Takrat je bila res na ful visoko nivo. Na prefuzorih, ampak verjetno so te sisteme poenotili, pa imajo tudi, ne vem, ampak že takrat si imel na 1 uro, na 2 plinsko analizo, lahko si je sam delo, ne tako da tretje. Zdaj pa to vse prihaja v zdravstveni dom, ne? Vsi ti hitri testi, vse to je prišlo zdaj na urgenco, od ultrazvoku do vsega naprej. Res je, ja. Se razvija urgenca, zelo, zelo. Hvala Bogu. Tudi periferija, spravim te bolvaške reševanje. Da, že prej razvita. Boljše, ko je zdaj. Sabina, nova vprašanja? Še kakšno vprašanje? Nimamo, ker sem res zelo izčrpno vse povedala. Prepustimo še ostalim, tako da bravo in lep pozdrav tle iz Triba. Lep pozdrav tudi vsem vam. Dobro, je mogoče iz občinstva še kakšno vprašanje? Sabina? Ja, jaz bi nekaj vprašala. Ja. Evo, ne, tako rožuje Dominiku Sošolcu.
po dolgem času. Ja. Koliko je že več kot 10 let? Več, ja. Jaz bi pa sam to prekomentirala, ne? Kaj Dominik rekel, pač kako se urgenca razvija, je res in se tudi, jaz sem zdaj šla pač iz intenzive, sem na urgenci v Ljubljani, na IPP-ju in se vidi, recimo, mi imamo zraven SNMP, oni enostavno naložijo pacijenta, prepelajo in se mi ukvarjamo. Te bolj udaljene, sploh Ilirska Bistrca, pa res naredi vse, preden sploh gre na transport. Res od ultrazvoka do raznih izvidov, bolj so te periferne oddaljene, da ne govorimo Cerkno, pa Idrija, res naredijo vse za pacijenta, preden sploh se odloče za transport. To je sicer verjetno tudi malo pogojeno z razdaljo, ne? In varnostjo pacijenta. Jaz bom rekel, to je v bistvu tudi logično. Ja, ja, sam pač nekaterim ni logično, recimo, ne vem, Kran ali pa recimo Bohin gre enostavno mim Jesenico, Ljubljano vse, ne? Ker bi lahko že tam naredila. Ne? Zdaj pa sploh v času COVID-a vse enostavno bo Ljubljano. No? Evo, Dominik, pohvale. No? Lahko pa komentiram? Seveda. Ja. Ja, mi moramo pacijenta stabilizirati največkrat, da lahko pripeljamo Ljubljano. Največkrat se naši zdravniki preko ga pošljajo naprej odločijo, da naredijo vse laboratorijske preiskave. Zdaj mi imamo do Ljubljane približno eno uro. Ne? Zdaj mora ta pacijent imeti kanal in se izvidel. Se, recimo, če pripeljaš prsno bolečino, bo že imel EKG, pa recimo troponin, ker je najmanjše krlo. Mi tega pacijenta stabiliziramo, največkrat tudi helikopterskega prevoza ne dobimo, ne? Mrgla je slabo vreme in tako da ja. Nekaj moramo narediti preko prijema, ki po poti pa hod dosti se ne da delati. Ne? Če ga ti stabiliziraš v ambulanti oziroma reševalnem vozili preko štarta, še to, po poti pa vemo, kaj lahko delaš, ne? Se moraš staviti. Nekaj naprej. Tako da ja, verjetno res pripeljamo bolj stabilizirane pacijente po. Čeprav nas pa Ljubljančani ne marajo, ne? Če imajo vse dokumentirala, da recimo kljub temu, da recimo iz Bohinja, ki ravno tako v bistvu potrebuje nekaj časa, pa kljub vsemu ne pripeljajo tako pripravljenega pacijenta. Tako da pohvale, no? Ok, hvala. Še kakšno vprašanje strani občinstva? Če ne, jaz bi se lepo zahvalil obema, tako Dominiku kot Benjaminu. Hvala lepa, da ste nam malo predstavili kot prvo delo nujne medicinske pomoči, delo reševalca, da smo imeli tudi zanimivo predstavitev in primerjavo malo med dvema državama, torej med Hrvaško in Slovenijo, in da ste nam to v bistvu na en lep slikovit način tudi predstavili. Hvala še enkrat, da ste bili naši gostje.